Ja, je, v glavnem je bil pa Jošt ful impresioniranja. Mi je pol pisal še. Da ful, aha, da ful cen, da skozi posluša, da. Lepo pozdravljeni, tole je 145. epizoda Disko Grupe. Tokrat malo bolj posebna, ne? Spremenili smo lokacijo, sicer nam to najbrž ne bo prišlo v navado, ne? Zdaj je odvisno vse od vas, ne od mene, jaz sem tukaj minutko v stran, sem doma, ampak še pred tem pozdravljeni, fantje, seveda. Živjo, meni je všeč, da smo še prej en coffee ride odpadali, ne, ker se je tudi zgodil prvič v zgodovini. Prvič v kolikih letih, koliko cajta to snemamo, že sem pozabil. Štiri, ne? Teče. Ja, četrto teče. Dolg cajta smo nabali. Ja, glej, nimam pametnega odgovora, ne, nazaj, kaj bi rekel. Ni bilo facilitet. Ampak ja, smo pa se imeli fino, ne? Smo nadoknadili za razen pač tebe, ki te ni bilo, Martin. Ja, jaz upam, da meni ne bo prišlo navalo zamujanje, tako da. Jaz sem v bistvu gli na pol poti, da meni čisto vse en skoraj kam pridem, tako da. No, ja, bomo nekaj. Sem me lepši pristil do blada, neko v Maribor. Se bom zadržal vseh komentarjev. Ja, zdaj da omenimo, kje smo. Smo pri Mihi, ki je za vse tiste, ki to poslušate že dlje časa, na lanski dirki po Sloveniji, oziroma zdaj že lahko rečem predlanski dirki po Sloveniji, skrbel za video, ne vsebine, ampak za to, da so bile stvari posnete, a ne? Boljše ali slabše, to zdaj ne vemo, oziroma predvsem smo si ga vsi zapomnili po tistem, da je največ pojedel. Zdaj pa bomo mi njemu vse spili. Pa potem, da je smrčo tudi, ne? Ja, točno, tudi to. Nač ne bomo pozabili. Je bil evakuiran. Ampak ja, gremo naprej z dnevnim redom. Pogovarjali se bomo o dirki po Franciji, kdo bi si mislil. A ja? Ja. Okay. In v bistvu, zdaj ne vem, mogoče bomo še vmes malce ogljikovega monoksida podihali, ne? Da si dvignemo formo, oziroma ja, kakorkoli. Pa še kaj drugega bomo povedali. Ne? Še pred tem pa seveda treba omeniti, da nas poganja Endurance. Tudi danes na Coffee Ride nas je. Ne? Vsaj mene. Jaz to si kaj dala v bidone? Ni bil tako dolg Coffee Ride, da bi rabili gele. Veš, jaz se nisem nič dal bidon, sem imel pa njihov bidon, če kaj prav pride. Šteje. Mogoče kaj ostalo od zadnjič. Ja, če slabo splak v robu. Ples, ne, ne, naberene, ja. Beljakovine so beljakovine, ja. Ja, torej, nadaljujemo z 10. etapo dirke po Franciji, na kateri pa je uspelo fantu, ki... Ne znaš printati naravnost. Ja, točno to. Je uspelo zmagati in na drugem mestu je potem bil Binjam Girmay. Na tretjem pa presenetljivo Pascal Ackermann, ki se tudi dobro vozi, a ne, na tem turu. Vedno je tam nekje blizu, ni sicer nič zmagal, ampak vseeno se vedno smuka tam nekje med prvimi mesti. To, kar je bil v prvem tednu Krištof, se mi zdi, da je bil v bistvu Ackermann na tem drugem. Mislim, da imel dve, tretji mesti. Tako da ja, je opazen bolj, kot pa zdaj lahko rečemo v zadnjih parih letih sploh pri ekipi UAE, se mi zdi, da se ni povsem donašal. Ja, on ima takrat tudi na sezono eno par bolje, ima res ful dobro, ne. Uh-huh. Tudi na dirki po Sloveniji takrat zmagoval, ja. Sicer na Grand Tourih, a je, kakšen Giro takrat zmagal etapa, nisem zihar. Ampak ja, ono sezono ima ful dobro, pa ja, takrat je UAE ušel, ni kaj dost več zmagoval, zdaj pa zadnje cajte ga pa sploh ne vidimo, ne. Vse na tem najvišjem nivoju, kakšno manjšo dirko. Najbolj zmaga, no, ampak ja, me veseli takole, da se ušunja zraven najboljših takole, mi grede, pa na koncu je to dobro vrstitev doseže. Ja, očitno se pozna, ne, to dihavanje monoksida. Ja, ne vem, oni so ena izmed ekip, ki je bila omenjena, kot da se poslužujejo teh. A čemu to prej, predvsem tem, razjasniti ali pa predebatirati ali bomo za konec to šparili? Zdaj, če si že zrajco, zdaj povemo. Povemo, ne. Jaz mislim pa, da bomo, ne veš, da rečemo potem, ja, nič bomo na koncu, ne, pa potem spet poslušajo celo klasična, ne, ta marketinška, ne, sej dajmo.
povedati. Znači, Escape Collective je razkril ekskluzivno zgodbo o tem, da vsaj tri ekipe svetovne serije uporabljajo neko napravo za vdihovanje ogljikovega monoksida, s katerim nekako simulirajo razmere pomankanja kisika, s tem se izboljšuje njihova sposobnost sprejema kisika, seveda je povdihovanje ogljikovega monoksida še kar nevarna praksa, ne? Dokaj, ja. V tisti, ki so mogoče zaspali v kakšni garaži z ožganim avtomobilom, na primer, ne? To je zaka zelo dobra metoda. Bi znali kaj povedati o tem, oziroma niti ne. Večinoma ne znajo kaj dosti povedati o tem. Gre za neko sivo cono menda, ki je vada sicer ne prepoveduje, ampak najbrž je vsem jasno, da zadeva ni najbolj zdrava. Mene tukaj najbolj preseneča, mislim, veš, kaj vse se dogaja v ozadju, a ne, če se mi ne vemo, a ne, mi vidimo, kako trenirajo, vidimo stravo, na konc pa tam nekje, ne, ni, mislim, ne vem, kako to zgleda, jaz nimam pojma, kako to zgleda, kaj je neko celko se da usta masko, in namreč, diha, z, ja, masko. Ni, nikjer ni bilo posebej razloženo, ne. Ja, pa tudi, če si dobro prebral članek, pisali je, da imajo dostop do naprav, ker lahko pač ta proces izvajajo, ampak niso pa potrdili, da ga uporabljajo. Se, jaz mislim, to je pisali. Jaz mislim, da je bilo tu, ne tako dvomumno napisan, bilo je napisan predvsem šokantno, oziroma tudi seveda vemo te novejše dobe medijev, da se piše na tak način, ampak vsaj po mojem mnenju, kar bi bilo ne, temu logično, ali pa kar bi mi bilo razumljivo, je to, da pač rečijo zrak, se pravi, da ni zrak tako poln z kisikom, kar, kot je Matej povedal, pač simulira zrak na višji nadmorski višini, to lahko delajo ali v šotorih, ki so za to namenjeni, ali pač na višinskih pripravah. Očitno zdaj je prišla še tretja metoda in jaz mislim, da je pač tu zraven nek procent tega ogljikovega monoksida. Jaz zares upam, da ni prevelik, ker neki zgodb, vemo, tudi iz naših krajev, ko so pač zimske koče, kjer so imeli kurišča, kamine, pač enostavno se zjutri gosti te koče niso zbudili, no tako da ogljikov monoksid je nevarno tudi predvsem zato, ker je pač neviden, ne da se ga zaznati, zdaj oni vejo, da ga uporabljajo, ampak vse en, jaz mislim, da je pač neko razmerje, ki je bilo testiran, preizkušen in pač do te mere prilagojen, da je pač zdaj enostavno dodan k nevadnemu zraku za tega, da pač dosežejo ta efekt in jaz mislim, da je to neka vrsta maska, ki se dajo na sebe in potem pač grejo na kolono. Jaz mislim, da zadeva pač je, če to uporablja, da je nekako pod nadzorom, da ne bo zdaj le nekdo umrl zaradi tega, ampak ja, dejstvo je, da pač, če je to zdaj le vam prišlo, ker pač bovci to prepovedal, ker že take gluposti prepovedal razne kontrol rume in podobne zadeve, to pač v roku enega meseca mislim, da tega ne bo večno. Pa lahko UCI lahko prepove v bistvu tudi, ne vem, trening opremo recimo. Ali pa zdaj lahko prepove samo snov. Mislim, ja, prepove. Lahko, to je postopek. To je postopek, ja. Aha, lahko. Ja. Doping so ali snovi ali postopki. Dej, tukaj, ne vem, men za marsikatero prakso dopinga še niso uspeli razložiti, kako zares škodi zdravju, a ne? To se bi zdi vedno malo taka. A res to zdaj škodi zdravju? A je to res škodljivo? Ali mogoče niti ni, a ne? Sej, ogljikov monoksid, vsi mečkan vdihavamo, ko se pelamo v prometu, mi smo ga tudi danes nekaj podihali verjetno, a ne, z tistimi tovornaki. Da ne vem, so mi pa take prakse antipatične že v osnovi, a ne, ker ne gre za nek normalen trening, ampak za nekaj, kar se praktično dogaja v laboratoriju. In najbrž ni lih pocen, ne, nima vse ekipe dostopa do tega, ne. To je in popolnoma ubije neko romantiko športa, ki že vrhunski šport že tako ni romantičen, ampak to je pa potem totalno potovče. Zanimivost, ne, ko sem mečkan brskal, potem sem pa našel članek tudi objavljen na Escape Collective o tem, da so kolesarje ekipe Uno X šli pozim na nek team building voziti karting. In oni so v tiste hali vozili te avtočke in nekateri so se imeli ful dober in so tam malo dlje se vozili, ne. Končali so v bolnišnici zaradi zastrupitve z ogljikovim monoksidom, ne.
Ne vem pa, kako je to potem, da njihov performance vplivala. Ja, no, sej, vozijo se ne slabo, ne, na letos. Najprej so malo predozila takrat. Mislim, da sta bila dva kolesarja, če se prav spomnim. Dva ali tri, ja, končala do bolnišnice. Kle, ni bil nadzorovan postopek. Tako, ne. Ja. So se imeli pa dobro, ne? To ne, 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 dokler so se imeli. Ja. Ja, sej, tu je vedno sam, jaz še pač ta vidik gledam, da so vse te stvari, ker pač tako gre v profesionalnem kolesarstvu, da morajo vse stvari biti dostopne, ne, in da v enem trenutku bodo prišle tudi do amaterjev, ne, ki v bistvu pa nimajo takega nadzora, ne, ker vemo že, da so eni izvajali svakojake akrobacije že s temi višinskimi šotori, ne, pa niso točno vedeli, kaj delajo. Ne. Tudi jaz ne bi vedel, da ne bo kdo mislil, da jaz pa bi to znal uporabljati, ampak kakorkoli, ne. In potem, ko pride to v ene take roke, ne, pa vsak malenkost eksperimentira po svoje, ja, Bog si ga vedi, kaj zna nastati iz tega, ne, tako da mogoče res boljše, da res to prepovejo, ne, zgolj zaradi tega mogoče, da ne vem, zavaruje vse skupaj, ker se res, sliši se nezdravo, no, zdaj, če pa tako, kot si rekel, če pa dejansko je ali ni, ne, to pa... Ja, vprašanje. Vseeno, eden od teh postopkov je tudi prabo višinskega šotora oziroma višinskih sop in v Italiji je to prepovedano. Ne? Čeprav, to je od letos naprej ne več. A od letos pa ni ne. Bilo, ni bilo v tem, ko vsak let objavljeno, kaj je prepovedan, kaj ne, na italijanski zvezi, ni pisal, da je prepovedan. To je bilo letos prvič po nekolikih letih. Se nema, sem že povedal, zakaj je v Italiji to prepovedan. Ne. Ja, imeli so se pravi neki višinski sobi, so imeli nek... neki študenti so imeli neko predavanje in je en za foro baje šibico prežgal. In pač vsi v sobi so zgodeli. Baš foro. Ja, tako da zaradi tega je v Italiji prepovedan, ne zdaj zato, zaradi kakšnih, da je to nek prepovedan postopek, ampak samo zaradi tega baje. Ampak ja, kolikor sem rekel, od letos naprej, pa mislim, da res ni več. Tako da, nekaj novega. No, evo, nekaj malega smo poskusili razjasniti, ne? Jaz ne vem, če bi še kaj dodali tukaj zraven. Ja, a si želel še ti kaj dodati, pa je potem Blaž povedal? Ne, samo nismo povedali, o katerih treh ekipah se govori. Govori se o Visma Lisa Bike, UAE Emirates in Israel Premier Tech. Tako je, ja. Te so bile omenjene. Mal me mogoče preseneča tudi, da je to bilo objavljeno, vsaj kolikor vemo, samo v tem mediju, ne, pa tudi še kje druge. Ja. Ponavad, ker potem vsi popadajo in kar nekaj povzemajo, ne, da bi seveda kogarkoli poklicali ali pa kaj vprašali. Z dodatna pojasnila, ampak to se v tem primeru ni zgodilo, tako da to je, ne vem, neka zgodbica, ne bi se pa zdaj jaz kaj preveč obešal na njo. Je samo zelo bizarno in popolnoma v skladu z zgodovino kolesarstva do zdaj, ne? Išče se neke sive cone, ugotavljamo, kako bi bili še boljši. Tako. Te sive cone se pač pol spremenijo v črne, kar se prepovejo ponovat, ne? Ja. Ok, ja, zdaj lahko več povemo o deseti etapi. Sprinterska etapa je bila, ja, profil ni bil nič kaj posebnega, sam tisti en hupsrček pred koncem. To je etapa, ker ni nihče bežal, ne? Razen ja, en Belgice, potem Javu, ki ja. Potem dobil tudi nagrado za najbolj borbenega. Za dinga borbenega. Ja. Ja, to je bil en tak dost tretje vlado v tem šprintu, celo jaz pri Philipsen je dejansko imel nek vlak, vendar Pul je končno uspel potegniti tako, kot se spodobi, je bil v ta pravi poziciji. Mislim, da je celo spet potegnut, tako da je komaj zraven prišel, jaz pri Philipsen. Ja. Ampak je, epizodo sta imela pa Wout van Aert, ki je bil po mojem tukaj zrel za zmago, dejansko, ki je šprintal po desni strani, pa ga je Arnaud Demar zaprl, ker se Van Aert kar pogosto dogaja, rine v tiste lukne proti ogradi in nekdo ga zapre in potem se razburja in potem tega, ki ga je zaprl, relegirajo in relegirali so tudi Arnauda Demarja. Meni je zelo simpatično, ker je na Eurošportu nek francoski novinar kar prišel do Arnauda Demarja, preden je še izvedel, da je relegiran in mu kar dal svoj telefon, prav daj, komentiraj svoj šprint, ne, in je Demar zelo lepo pokomentiral šprint, cel razvoj dogodkov. Te izjave se mu ni zdaj nič sporno, to, kar je naredil Van Aertu. Aha, okay. In tudi jaz se sprašujem, ali je bilo, ali tukaj smo spet v neki sivi coni, ker mislim, da bi morali
komisari, ko nekoga relegirajo dejansko. Relegirali so tukaj tudi Cavendisha v isti etapi. Sam ne vem zakaj. Ampak morali bi po mojem jasno razložiti zakaj. Dajte povedati, zakaj ste človeka relegirali. Točno v tem primeru, ne po kakšnem drugem, recimo. Ne? Ekipa mišlja ne dobi neke razlage. Dvomam, če ne je bil že podal. Ne? Možno. Mislim, jaz sem ta, to situacijo sem ena parkrat pogledal, pa se tudi meni izdela tok blazno spodno. So bile že veliko hujše stvari že na tem turu, kjer bi kdo mogel biti relegiran, pa pač ni bil. Je tudi to jebiga, en del taktike, da ti nekomu oduzameš prostor, pa če je to na nek regularen način, je to nekaj čist normalnega. Tukaj se mi zdi, da ni šlo Demar čez to mejo. No. To je pač moje mnenje. Benem je bila lukna že prej mehna in če je Van Aert tam notrinu, je tudi marsikaj tega. Ne? Jaz tudi ravno pred to etapo v prejšnji epizodi je prav kritiziral. Pogrešil Van der Poelov doprinos in tudi zaradi tega enostavno pač Philipsen mogoče ni bil toliko uspešen, ker se mi zdi, da se je zdaj predvsem v lanski sezoni pa v par prejšnjih kar precej že navadil na to, na zelo močen lead-out in tukaj smo videli pač nek tako materijo, kot je šolski primer lead-outa izjemno močnega in ja, enostavno nišče drug ne pride zraven. Philipsen pa potem, ko pride, pa tako dobro postavljen v šprint, ga pa enostavno ne more zgubiti. Jo, to. Kaj? Največje pa do zdaj od vseh pri teh relegacijah profitiral Binem Girmaja. Ne zmanjšujem težo njegovega uspeha, ampak enkrat so relegirali samega Philipsena, zdaj Arnoja Demarja in je Binem Girmaj zato vzlezel na drugo mesto. Pa zikar se še kdaj kaj zgodil. Ja, no, vse so pa njega tudi. Njega so pa tudi, ja, to pa kdaj, včeraj, ne? Ja, včeraj. V tem umestnem letečem špricu, pa spet ne vemo, zakaj, nisem niti gledal tega, ne vem, zakaj šlo. Ampak, ja, dobro, šel je iz leve strani cestišča na desno stran, ne? Ja, okay. Bolj se mu je dopadlo. Matthew se je razburjal, tako da so regirali. Točno, ja, Matthew se je šprintal z njim na letečem cilju, nihče ne ve, zakaj je Matthew se šprintal. Miš, da je poslušal tebe, pa si zato pa bunil, ker ve, da ga bo pa no, se moraš buniti, ampak ne vem, a jim gre toliko slabo, da pobirajo tiste denarne nagrade po 100 evrov. Dobar, jim ne gre, ne? Eno zmago imajo. Ja, eno zmago imajo. To je več kot nič, ne? Dovolj. Jejca ni glih. Ja, dobro. Ampak, ja. To je to, ne? To je to, te etapi. Potem pa zelo glasna 11. etapa, kjer pa smo bili priča kr. Kak bi tem rekel? Drama. Ja, drama itak. Osmešanje? Ne, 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 sem preostal. Ne, jaz sem želel reči optimističnemu napadu oddaleč, ne, ki pa se ni izšel. Mislim, ja, zdaj, če preskočimo vse skupaj, ne, koliko do cilja je tadej skočil? 38 km? 31, 30. Ja, ste pričakovali, da bo šel na tem klancu? Ne. Ne, okej. Okay. Ja, ne, čeprav delali so tako, kot da bo šel, ne? Ja, tam je res jaz bil izkoristil ekipo do konca, ne? Ja, jaz sem se še pred etapo pogovarjal s kolegom, pa sem tudi rekel, da imam občutek, da bo šel na tem klancu, ne? Predvsem zaradi tega, ker če se spomnimo, oziroma se so se vsi spomnili tistega tura 2020, ko sta s Primožem oba dva tam kaj sta se odpeljala ostalim, ne, na koncu. Tako da ja, mislim, je bilo to za pričakovati. Jaz sem mogoče v tistem trenutku pričakoval, da bo Primož lahko še vzraven. Se v tistem trenutku še zgledal edini še najboljš, no. Na moč se mi zdi, da je tam pokazal, da na moč bi še šlo, ne. Potem je ga najprej ona sojel, potem na celem klancu pa pač tudi tega tempa ni mogel držati, ne, ampak ja, enostavno vidimo, no, da pač, ko tudi pohodi, ni, ne gre, no.
Ja, zdaj, če so vse to načrtovali, ne, če je bilo to naprej zmenjeno, pa smo pač potem spet lahko sklepali, da so malenkost zafrknili z prehranjevanjem. Ne. Tam je Tadej potreboval hrano oziroma gel, pa ga ni mogel dobiti iz tistega neutralnega motorja oziroma bidona, ni želel. Pa zdi se mi, da tudi enako kot on je tudi Primož brskal po žepih, pa tudi ni našel nič pametnega tam za pojest. Mislim, jaz še razumem, da ničesar ne najde Primož, a ne? Ampak če pa načrtuješ tak napad, moš pa res se zalužiti s hrano, preden to izvedeš. To je res. Pa žal šalabajzarija, jaz ne morem drugače reči. In jaz mislim, da je še dobro zadevo izpelo na koncu. To sem hotel jaz tudi nadaljevati, da lahko bi pa... Porazno, ne? Ja, ja. Ker ko ti enkrat zmanjka, je fertik, a ne? Po mojem je on pravočasno še zaznal, da mu zmanjkuje, pravočasno zmanjšal tempo. Jaz si tudi tako razlagam, da ga je zaradi tega Vingegaard res v trenutku ujel, kar naenkrat je bil zraven. In da je potem vsejen dost pametno doziral napor, da ga ni popolnoma odrezal. Ne? In moja teorija je celo, takrat smo vsi mislili, uf, da je to začetek konca, kaj če se je začel Vingegaard dvigovati, Pogačar je začel umirati. Ampak zdaj, potem, kar smo videli v naslednjih etapah, imam bolj občutek, da pač Vingegaard enostavno šel preslabo. V tej etapi bi moral pač Pogačarja, če je začutil, da ima težavo razmontirati, narediti vse za to. Zdaj pa to vidim kot nemoč, da ni mogel razbiti niti na koga, ki je bil tako rekoč lačen, ne? Lahko ga je sicer šprintal, ampak ne več kot to. Take etape bi moral pridobiti minuto, dve. To ni šlo. Ampak pač treba je podariti, da to ni bilo prvič, ne? Da se tada je v bistvu ta stvar že z kak napačnim prehranjevanjem ali pa premalju že zgodila in res upam, da je bilo zdaj to zadnjič, da jim bo res enostavno to dal nekaj misliti in da bodo tudi to samo taktiko boljš unesli, ker to, kar je Matej rekel, če bi zdaj tu Jonas iz nič, recimo, narekoval močen tempo, ali pa Jonas skočil, pa bi tada pokrivo, bi razumel, da bi pač šel v neke bolj, v neke napore, katere niso pričakovali, niso preračunali in enostavno imel pač premalo hrane, ampak on je na celem turu letos zelo dobro deluje ekipa, treba je podariti, da sploh pridemo še pol do tega, zdaj v zadnjih etapah so delali odlično delo, ampak enostavno na tem nivoju mislim, da se more pač taka stvar boljš urediti. No. Zdaj, Matej ima malinko težav z odpiranjem okna, malo nam je vroče, ne moramo povedati. Ampak ja, zdaj, da nadaljujem tukaj tvojo misel, oziroma misel vseh, dejstvo je, da je tudi mogoče malenkost manj tvegal na spustu Tadej, sploh po tistih dveh, ne vem sploh, kak bi po slovensko tole imenoval, wobble, ne, kaj, malce ga je tam zaneslo parkrat. Ene par takih je bilo situacija, ker tukaj je šel pač res na glavo in na klanci in na spustu pa mogoče še malo bolj, ne. Ja pač. Zavoho je, ne, tako kakor dirka že skozi pač po instinktu, ki ima občutek, da je ta pravi cajt za napad, da bo pač napadl, zdaj pa je to 80 do cilja ali pa kjerkoli drugi, ni ga to še nikoli ustavilo. In ja, lih, to so se z Matejem prej v avto pogovarjala, da je za njega v bistvu dober, da na vsake tog cajta takole faše. En razlog je to, da pokaže, da je pač sam človek, ker je zanj ga mislim, da kar v redu zadeva. Druga stvar pa ta, ja, smo videli, kaj je bilo pol na naslednji gorski etapi, da ga malo razjezi mogoče, ne. Ja, v cilju je bil, mislim, da res slabe volje. Ja, to se je dalo slabe volje, videti, ja. Smo ga lahko videli samo še na tisti terki po Flandri. No. Še huje, ne. In to, te stvari so meni všeča, ne, da pač, ko ga polomiš, da to tudi... Čeprav neho te pokažeš, da izpadeš kot človek, da si jezen. In ja, nimamo kaj dosti več zapovedati o tem. Ja, ne, lahko sam povemo, da se je tudi bil boj za tretje in četrto mesto v etapi, no vse zadnje potem tudi v generalni razvrstitvi.
Primož je tam z Vingegaardom na spustu sta skupaj želela loviti oziroma zmanjšati tisti zaostanek za Tadejem. Potem na klancu, pa ravno zaradi tega, ko sem prej rekel, da je iskal po žepih, se mi zdi, da ga je tam na tistem klancu odrezalo v krvenem trenutku, da je še zgledal ok, potem pa je kar naenkrat odvil, ni začel zgubljati počasi feltne, ne, ampak je kar pač odvil, tako kot te ponavadi odvije, ko bonkneš, če temu tako rečemo. Ne. Potem pa ga je ulovil Remko Evenepoel. Ampak, ko pridemo še do tega, ne, tu pa se je treba spet, že Jani Brajković se je na navijače tukaj obrnil oziroma jim povedal, kako pa kaj, pa mislim, da je tudi z naše strani treba tukaj dodati, da so eni res, ne vem, pač ljudje, ki so začeli spremljati kolesarstvo pred nekaj meseci ali pa še niti to ne. Meni je bolj interesantno, da nekdo kot je Jani Brajković bere forume, ker tam je dejansko prav. Od nekdaj bere. Ker je prav izpostavil, da je na forumu prebral te objave in tisti, ko... Mislim, se ne rabiš iti na forume. Kamorkoli si šel, je bilo en kup. Ja, ampak tisti, ko spremljamo forume, pač tudi jaz jih dost berem in že točno veš par vzdevkov, ki bodo vedno pod vsako objavo na kjerenkoli portalu so zlivali gnojnico ali pa še kakšne slabše snovi in jaz mislim, da to nas danes ne preseneča več, ampak vsekakor se pač z njegovimi besedami strinjam. In ja, ne vem sploh, kaj bi rekel čisto točno, ker to nima svojega namena, pa so stvari, mislim, se smo bili vsi razočarani v tistem trenutku, ampak enostavno pač nekaj biti razočaran, nekaj pa potem pač, ne vem, posplošovati, pluvati. Mislim, nekaj je vedeti, kaj gledaš, ne? Gledaš kolesarstvo in tam sta Primož in Tadej tekmeca, Jonas in Tadej tekmeca, Primož in Jonas sta tekmeca, kakorkoli, obrneš so vsi tekmeci med seboj, ne? In pač ja, tukaj ni bilo dobene kakršnekoli ne pomoči, ne lovljenja ne vem, slab rezultat ali pa privoščljivost slabega rezultata drugemu. Ne? Še konc koncev razen na spustu v bistvu ni bil nikoli spredaj, na spustu pa tisti, ki spet, kot si rekel, ki spremljajo, vejo, da boš biti prvi, zato ker več vidiš, hitreje se lahko mogoče kakšne stvari izogneš in pa tudi, kar je bilo vidno, da je bil na večini spustov pač Primož hitrejši in toliko bolj še pomembno, da je bil spredaj. No? In ja, zdaj, kdo je komu pomagal, jaz mislim, da je to čist brezpredmetno, ker... Zamenjava sedežnega reda. Ja, sem malo zamenjal, ker se jaz boljš počutim, če sem v središču. To sem bi malo slabe vole. Ne boš na robu sedel, ne? Ja. Ostali smo torej pri Janiju Brajkoviču, pri Primožu Rogliču, pri slovenskih navijačih v narekovajih. Zdaj Matej je vmes med pauzo rekel, da bo zdaj vsem povedal vse, tako da jaz tukaj izklapljam mikrofon in prepuščam besedo. Jaz sem pa povedal in pa mikrofon po tleh vrgo in rešeno. Ti sprosim. In da mnenje Mateja Zala ne odraža tudi mnenja Kofe. To ponovat na koncu, ampak tukaj mislim, da... Ali pa če bo to potem mogoče prišlo v kak rap battle, kako pisa. Ja, pa me bo kdo obtožil, da... Recimo pa bomo potem mogli komati izdati, ne? Pa, ali pa več leti. Ja. Ne, jaz bi pač enostavno rekel, da se preveč ukvarjamo s tem podnom od ljudi, ki dobijo priložnost drekati po internetu. To so ljudje, ki jih nihče ne bi poslušal pred izumom interneta. Oni bi v nekih bifejih sedel in drug ga spodbujal k nekim... Niti ne vem, če je to sovraštvo, to je kar nekaj, to je neko bluzanje in to so iste ljudje, ki bodo jutri komentirali. Tenis po jutrišnjem koronavirus, včeraj so imeli na tapeti Janšo ali pa Goloba, to je golazen. Mi se z njimi sploh ne bi smeli ukvarjati, oni nimajo z biciklizmom nobene zveze. Vem, da se z njimi ukvarjamo, mene žalosti, a ne? Dajmo pozabati na njih, to niso navijači, fertik. Je pa res, da tudi marsikateri navijač ima neko določeno mnenje ali o Pogačarju ali o Rogliču,
Ampak tudi to ne, nas ne zanima, glej. Mislim, na koncu sem jaz tega mnenja, da pač navija vsak za kogarkoli navija, ne? Ni pa treba, ni pa treba iskati problemov pri tem, ker mogoče za katerega ne navijaš, pa ga je treba dajati v, v nič. Ne? Je, pa, meni se zdi je. Tudi po svoje normalno, da nekdo navija za Rogliča in ob enem sploh ne za Pogačarja, da se mu Pogačar ne pa, ali obratno. Sej. Ne vem, zakaj bi jaz zdaj moral nujno navijati za slovensko kolesarje. Zakaj ne bi jaz navijal za Remka Evenepoela, če mi tako paše? Ne bom, mislim, ne, ne bom, zaradi tega, ker Pogačarja pa Rogliča vsaj malo poznam in seveda bom za neke, kao kolega, bom navijal, a ne, ampak... A zdaj si že z njima, prijatelj. Kolega je drugo, a ne. Če se vidimo, se pozdravimo živa. Ampak ne vidim, to je malo taka fora, evo, zdaj pa za Slovence, ker smo patrioti, zdaj pa to izražamo skozi to, da navijamo za Slovence, vedej, klinc te gleda, ne. Obe zastavo za praznik, pa, ne vem, davke plače, pa je tudi to patriotsko dejanje. Recimo, ne? Ja. Reč malarju, da ti da račun, ne da ne črdo, da si patriot. Ne bi se preveč s temi ljudmi ukvarjal, ker to je podan, niti ne vemo, kdo so. To so neki imaginarni kretenčki z interneta, ki mene absolutno ne zanimajo. No in imaginarne kretenčke iz interneta je potem še razplet te etape dodatno razburo, ne? Zdaj, če gremo še mogoče v seciranje zadnjih kilometrov, kjer je Primož na tistem zadnjem ovinku padu, tam mu je Remko ušel, ne? Zaradi tega, ker je mislim, da mu tudi veriga padla dol. In potem sta imela v cilju oba dva enak čas, ne, zaradi 3-kilometrskega pravila oziroma pravila 3 kilometrov, ki pa je bil že leta 2016, ko se je enako, ko je bila enaka trasa oziroma se je vsaj enako končala etapa, ker so si potem seveda skočili tudi na ta vagon, da je to bilo naknadno povedano in kakorkoli, bilo je pač v roadbooku. Seveda ne, to je v roadbooku, to mora biti naprej sporočeno. Meni se zdi tudi rahlo butastova, ne? In se še veda insinuacije Carlton Kirbyja na Eurošportu, da se je pa Primož sam vrknil na tla, ne? Ja, seveda, ne. Prav pride, ker ni mogel držati kaj tisti zadnji kilometr. Koliko je bilo do cilja? Nič, ne? Manj kot tri. Carlton Kirby kot poprečni slovenski komentator na RTV Slovenija. Nekako tako je spadil s temi teorijami. Ja, mislim pač, ja, res neprimerno mogoče za neki Eurošport. To, da to pravilo velja v taki etapi, se mi zdi rahlo. Tudi jaz ga nisem pričakoval. Ampak hvala Bogu, ne, k sreče enkrat, da je imel Troglič mečkan sreče. Ne. Do naslednje. Veljalo je za vse enako, ne, če bi Remko padel, se spomnite, ko je na Vuelti defektiral Remko. Mm-hmm. Ja, in spet je bilo tak, tam ogromno polemiko defekto. Nihče ne ve, je defektiral ali ni, ne, glej, malo je tudi futbolerja, ne, vemo, da oni radi kaj. Mogoče zato, kar bi rekel, da pač Primož se vsaj vrgo po tleh, da je bilo jasno viden, da ni bilo dileme. Ja, ja, kakorkoli, v glavnem, v cilj sta prišla z enakim časom oziroma z enakim zaostankom, ta je bil 25 sekund in tudi pri njima bi lahko bil večji zaostanek, ne. Kot, pač glede na to, kako dolg je bil napad Tadeja, pa kako je pač vse skupaj na začetku, ko se je razvijal ta napad in vse ostalo začelo kazati, sta potem kar dobro nadoknadila tisti zaostanek, ker mislim, da je v enem trenutku že bil tudi 45 sekund. Se na spust se res ni dal za neke razlike delati, tudi sodelovala sta kar v redu, tako da javno večino pač tega zaostanka so dobila na vzpon. Ja, dodamo še tukaj kaj. Imamo še kar nekaj etap za predebatirati. No, da imamo še fertik še danes. ja, 12. etapa, torej čakali sta jih na turu dve, takšni bolj, kako bi temu rekli, sproščeni ali pa etapi, ki ne spreminjata generalne razvrstitve v narekovajih, naj ne bija, ne. In ja, potem v tisti 12. etapi.
je seveda bilo najbolj odmevno to, da Primož tokrat ni imel takšne sreče kot en dan prej. Tisti padec, ki se je zgodil v Lucenku, je potem v bistvu ga vrglo na drugo stran cestišča, tam se je kolesar Unaexa izognil temu padcu, obenem zgleda, kot da Primožu zapel prednje kolo in tam je bilo tura za njega konec. Ne. Tistih 12 km pred ciljem ali 10 km pred ciljem, kolikor je bilo. Tudi tam se je potem takoj videlo, da ne lovijo pelotona, ne? Tudi neko luknjo je vmes Primož začel dobivati, ko so začeli malenkost navijati tempo kolesarji Bore spredaj. Tako da ja, tam je potem, mislim, do tam je pa ta etapa potekala čisto brez posebnosti, no. Ni bilo nič kaj. Mislim, da. Kaj ne rečemo, prevečkrat se mu to dogaja, mislim, da ima neko težavo s sproščenosti v skupini, ne glede na to, da je seveda tukaj šlo za čisto splet okoliščin, ker je bilo zadevo res težko ali ne mogoče rešati, a ne? Ampak ko se to dogaja kar naprej, a ne? Že razmišljaš, da toliko smole en človek ne more imeti, a ne? Pustimo to, v redu, vemo, nikoli ni bil deček, kjer se paci dogajajo kar naprej in ti preide nekako v podzavest, kako reagirati. To ni kritika, tako pač je, a ne? Tukaj nimam okej. Spet je pač smola. Marsikdo ima veliko zapovedati glede pozicioniranja v skupini. Niso bili najboljši pozicionirani, ampak vse ekipe hoče biti spredaj in vse ekipe ne more biti spredaj ves čas. To uspeva UAE Emirates, uspeva Vizmi recimo, zato sta tudi to najboljši ekipi, a ne? Meni pač ne uspe, a ne? Lahko bi pa zaradi spleta okoliščin bili na tej poziciji, ne vem, UAE Emirates, zaradi ne vem česa. Ljudje si mislim, da ne predstavljajo, kako živ organizem je grupa, a ne? Kako hitro se stvari lahko spreminjajo, kako malenkosti odločajo, a ne? Centimetri. Ne vem, pač težko je bilo to gledati, ne? Zelo dolgo nismo videli niti posnetka z desne. Res je. Ne, kjer je pač utrpel, ne vem, ali poškodbo, pač rano. Primož, da nismo nekako niti razumeli, kako resno je. Šele takrat je potem postali jasno, zakaj niti ne lovijo napolno. Zdaj ne vem, koliko je bilo tukaj fizično bolečine, koliko je imel nekih, mislim, ne znam predstavljati, kako to predelaš. Toliko enih nesreč, takrat, ko si res na vrhunski ravni pripravljen tako rekoč za zmago ali pa za tri, kakorkoli. Pa se kar naprej to dogaja, ne? Potem moraš prilagajati cilje in ženi razlagati, zakaj se ni bilo prej tri tedne doma, ne, ko si bil na pripravah. Bolj za šalo, ampak ja, kaj ćemo tukaj. Da si srač šport in nisem bil presenečen naslednji dan, ko so sporočili tik pred zdajci sicer, da ne bo štartal. Zdi se mi celo, da je to pametno. Ne potrebuje drugih mest, ne potrebuje tretjih mest. Napravno je bil sposoben dejansko zmagati, ker je bil takrat vedno, ne vem, kakšen korak zadaj, ampak če on verjel, da lahko zmaga, če je verjel, da lahko dobro dirka, tem je samo tur veliko zgubo s tem odstopom in s tem tudi mi. In dobro je gledati v spredju še koga zraven, ki meša štrene in se mu lahko ponud priložnost za zmago, zakaj pa ne, a ne? Ja, mislim, zagotovo bi, mislim, zagotovo, to ne bomo nikoli vedeli, ampak absolutno bi dodatno animiral dirko, ne? Ker tudi na konc koncu vse bomo še prišli do tega, ampak tudi, ne vem, v kateri etapi bo mogoče pa glavni protagonist Remko Evenepoel, ne? Se zna zgoditi, ne? Nikoli ne moreš nobenega čisto odpisati, ne? Tako kot se je, ne vem, zdaj v zadnjih dveh etapah, ne vem, scenarijo je toliko mogočih, ne vem, se pričakuje, da bo Tadej imel probleme, da bo Remko imel probleme, da bo Jonas imel probleme. Na koncu doben ima problemov, itd., ne, pač ja, tu je res
težko vedeti, kaj bi se zgodilo, pa kako bi se zgodilo. Ne? Ja, pa sploh še letos je treba vedeti, da v bistvu matur, če tako gledamo eno etapo več ne, s tem zadnjim kronometrom in videli smo že, kaj se lahko zgodi na zadnjem kronometru, tako da ni odločen do tiste črte v Nici, no, tako da. Bo, ko mi čakam tale prvi teden, mislim, ja, na zadnji teden. Predvsem to, ja, da pač ja, tudi te tri minute, seveda, zdaj prehitevam, ampak tudi te tri minute še niso nobeno zagotovilo, da lahko, oziroma, da je že kakršnakoli zmaga ali pa podi odločena. Tudi podrazno, ne. No, ker nekateri že vlečejo črte, ne? Roglič, pardon, Pogačar je nekdo v cilju nedeljske etape vprašal, ali to pomeni, da je tura konec, ne? Mislim, kako moraš biti? Človek, ti se nek novinar, spraševalec, kar kot že, to greš vprašati človeka, pa kaj si mislim, da ti bo odgovoril, no? Skoraj, kot bi ga vprašal, ali se dopingirate. To, če bi mislil, mislim... Popolna neumnost. Mislim, takih pa res ne potrebujemo. Raj potem poslušamo vprašanje o občutkih. Lahko vsaj nekaj na palomudi. Ampak tu je Visma, se mi zdi, da kar dobro se nekak lotila tega, ker je že pač ja rekla, da čeprav zdaj že malo jemljajo nazaj, ampak po oni prvi odzivi so bili pa že skoraj dobesedno, ja, tura je konc, zdaj pa... To so njihove same psihološke igrice. Ravno to pravim, ne, da me zdaj bolj presneča to, da so zdaj stopili korak nazaj, pa so rekli, ne, se še imamo zadnji teden, ampak po tisti etapi pa mogoče so bili res toliko razočarani, ker so, da se še prijemo do tja, ampak mrske je naredil, na koncu pa li pa ono pač. To je to. Ja, bodo bi dodali novo vozilo v svoj... v svoj vozni parka, ne? Ne bo samo te kontrolne sobe. Še neka porodnišnica mobilna, tako ne? Tako je, ja. Ne, pa čaka, to je res. Ja, v teh stvarih ne veš več, a ja, se hecajo. Tudi jaz, ampak glede na to, da je to gazeta objavila, ne? In spravi, da otroka med Vuelto pričakujeta Sepp Kuss in Hansen. In Hansen. Ja. Pa je že treba nekaj zrihtati. Kaj, to bo tudi not babica? Ne vem, to pa nekolog bi mogli preveriti, ne, kako točno. In kaj bo skočil vmes malo not? Ja ne, da ne bi rabila zapustiti dirke, ne, tako kot jo je lani mogel Wout van Aert. Ampak se da tudi nekje blizu. Še eno še ta pokončata, ne. Mislim, so bolnice v bližini, no ni zato, da dirka je čisto konce ta. Lej, ampak ne vem, mogoče bodo tam zagotovili najboljše babice. Ja, res, zagotov, ja. Dobar, gremo na to etapo, nismo še povedali, kdo je zmagal. Nismo povedali, kdo je zmagal, ne. Bolje pa babice, ja. Bini je zmagal tukaj, ne. Na drugem mestu Wout van Aert, pa na tretjem Pascal Ackermann, ki smo ga že prej omenili. Koga so pa kaj relegirali tukaj? Ne vemo, ne. Nismo dosti dobro pripravili. Čak, kaj so res koga tukaj relegirali? Ne, ne vem, pojma nimam. Tukaj smo vsi samo gledali, kaj se dogaja s Primožem, Zabel pa na glavne junake v bistvu, vsaj te etape. Ja, mislim, tu se jaz sem spomnil, da je Binjam Girmajker... No, od nikoder je prišel. Ja, nikoder je prišel, nikjer ga ni bilo. Dobro speljal to, ne. Zmagal, ne. Ne vem, kdo ga je naprej pripelil. To je nisem, ali... Tukaj, ja, mislim, da je bil Mike tisti, ki ga pripelil, ampak tukaj je recimo še mogoče treba omeniti tudi drugo mesto Vauta, ki je bilo za mene malo presenečen, ker tudi Vaut je padel. Točno, ja. Tudi on je padel, ja. In to je še ena stvar, ki, če pridemo malo mogoče nazaj na te forume, Vaut je pač ciklokrosist, kolesar, ki se znajde odlično na vseh terenih, pa je padel zelo neumno. Bil je prvi v grupi in mislim, da je že letos tudi na eni od dirk na ta način padel in če se pogovarjamo o Primožu, je pač tudi na mestu, da pač povemo, da tudi on v zadnjih letih ni imun na te neumne padce in to je še en dokaz, da se lahko zgodi vsakom, tudi nekomu, ki je šel čez šolo kolesarstva, ki je dirko na razno raznih terenih, ker vemo, da pač dirkat izven cest ti pomaga pri hitrejših reakcijah, boljšem vladovanju kolesa in Vaut je en primer tega, da pač tudi, če res si vrhunski, se ti to lahko naredi, ker
si zmatran, si na limitu in pač je to ena stvar, ki ti lahko prije na pot. No, in, sem pa bil vesel, da v bistvu en dan po pacu, sicer ni bil neki pretiran, bil v bistvu dober, celo najboljši zadej na turu, mislim, na tem turu. V mesec celo šel do doktora v tej etapi. Pa ta padec prejšnji dan se meni sploh ni zdel tako nedolžen. Rekel bi pa tudi, da, da se je skoraj celo izvlekel. Ne? Yes. Da je malo manjkal, pa bi zvozil. Ne? Tam je, dejansko je, se pravi, čez Lubnik na pločnik skočil, edin malo premalo prostora je bilo, ampak če ne bi na pločnik skočil, bi ga pa lahko čez tisti Lubnik zelo grdo katapultil čez ograjo. To je bil nek, kaj bi to most, ali, dejansko ja, bi nek most lahko ograjo, bi padel kar fejs. Če bi padel čez, bi... In on je v bistvu iz položaja, ko je bil že Oran Knagnan v ovinku skočil na most, to je kar, pa Lubnik ni bil nizek. Tako da, ja, v redu. Zmagal pa še ni, ne? Ne, zmagal pa še ni. Je pa v 13. etapi drugič zmagal Jasper Philipsen in ponovno je bil drug Wout van Aert. In tretji Pascal Ackermann. Ja, pa spet tretji Pascal Ackermann, na četrtem mestu pa zaključil Binjam Girmay. Ja, zdaj dve etape... In Pogačar je od šprinta v Mezgaca. Ja, tu sem se jaz spraševal, zakaj je tada je šprinta. Nisi bil edini zagotovno, imaš deveto mesto v te etapi, ampak... Ja, dirkal je, to je ne, tadej, ne, ja, to je tadej. Jaz mislim, da tudi tista vprašanja, ali bo to na konc pomenil, da bo po eni etapi, ne. Če bo v eni etapi zaružil, bo zaružil zaradi 100 drugih stvari in ta stvar bo 205, ampak enostavno, ne vem, jaz sem že večkrat rekel, da ne imamo dolg čas, ali pač tak je in zato ga imamo radi. Čak, tu se je tudi zgodil en padec, ne? Ja, tukaj se je zgodil padec, dost velik in potem je predvsem mehna grupa spredje ostale, ne vem, kaj mislim, mogoče mi pa uspe, pač. Zdaj vemo, da je lahko v deseterici tudi v šprintu, ne? Je bil pa to dost kaotičen šprint, seveda spet. Ja, želel sem sem povedati, da ja, kljub temu, da je Jasper Philipsen vnovčil dve etapni zmage v tem drugem tednu, ne, je vnovčil tudi Binjam Girmay, tako da se, če bi, ne, lahko rekli, da je še odprt ta boj za zeleno majico, bo zelo težko Jasper Philipsen prevzel tole, mislim, skoraj da nemogoče. To, kar vedno rečemo, se pravi, treba je prijeti v Pariz, ja, v tem primeru pač ne v Pariz, nico, ampak v Nico, ja. Ampak ja. To je zdaj v tem zadnjem tednu bolj naloga, da pač preživi vse vzpone, ki so še na... Plus ni šprinta v Parizu, ne? Yeah, yeah. Spravo tako, da pade 50 pik. Sem nama 86 točk prednosti zdaj Girmay. Sem danes malo čez prst preračunal, da je pa na voljo še 120 tistih točk, ki jih dejansko lahko osvojita. Mm-hmm. Ne morata zmagati gorskih etap, ne morata, ne? Ja, ja. Teh, ki jih lahko osvojita, spravo nekdo bi moral res praktično vse dobiti. Ja, najprej verjetno, tudi Philipsen mora iti v Begen, da pobira tiste točke v mes, ki so na voljo, ali jih niti ni. So tistih, so, ne, 20 mislim, pika, ne, ampak... Mm. Bo zagotovo Girmay še zraven. Ja, ne, tako ja, da... mislim, če ne pa bo, ne, potem ali, pa... Ali pa ne, a ne, ampak še vedno no, samo ja, 20 pik potem. Ja, bo. Ja. Ja, no, tukaj je prišlo spet do hude nesreče, ne, ko je Van Gils, je pa to Van Gils? Jo, ja. Pošteno sklatil Capiota, ne? Kaj je bil Capiot to? Ki se je umikal ja, lead auto, ki ga je pripravil, mislim, ki se je kot lead auto umikal v levo. Ta lik je pa kar nasilno štarpal na njega. Ja, z čelado. Ja, z ramo pa ja, to je bilo kar. Ampak ni čutil neke krivde, ne? Naslednji dan. Ne, niti v tistem trenutku ni, je zmajal z glavo kot lega hrtena kamerino. Ja. Ne vem, no. Je pol celo odstopil, ne, ta lik. Mislim, da je. Ja. Ja. In potem je skoraj se še razbil Arnaud Daly, ki mu je v bistvu Maxim Van Gils pripravljal to akcijo, ne. Tako da, v bistvu, kaj je bil Van Gils slow 10, ne. Kako je bilo? A so ga, no, se najbrž so ga relegirali. Ne, ga niso, gledaj, 12 je bil. O, njega pa niso relegirali. Ni se bo nakopil, to je. Ali jih je bilo samo 12 v tej grupi? Ne, samo 12 jih je bilo, po mojem, tukaj. Ja, je bilo tako, ja. Relegirali so ga na koncu, ja. Ja. Nač, daj, pejmo. Gremo dalje, pejmo. Gremo dalje. Tapam.
14. etapa, jaz se zdaj pridemo do tega vikenda, ne? 14. 15. etape. 14. etapa, za katero se je vedelo, da bo priprava na nedelsko, ne? Niso točno vedelo, kakšen bo razplet oziroma kako se bo razvila etapa. Bila je nekako narejena za ubežnike, ampak smo videli, da v tem drugem tednu če kaj, v prvem tednu jim je en parkrat uspelo, ne? Dvakrat, trikrat, nekaj takega, trikrat. Trikrat, ja. V tem drugem tednu pa jim niso pustili nobenih drobtinic ali kako bi temu rekli, ne? Čeprav etapna zmaga ni drobtinica, ampak vseeno. Tukaj je ekipa UAE narekovala močen tempo cel čas. Mislim, nekateri so se spraševali, če preveč delajo ali premalo delajo. Mislim, premalo ne, ampak preveč. No, na koncu pa je tudi napadal, ne? Je pa v bistvu tukaj še prej Yates. Ja, tu ne? Se je Yates že hotel v begu, ne? Je bil tukaj, je bila to ta etapa, kjer je bil Yates v begu, v štartu. Kjer zdaj? Simon, Simon je bil. Simon je bil. Simon, ok. Ja, ne, tukaj, tukaj je bilo pa v bistvu ravno to, no, pa zdaj tudi. Če preskakujemo, no, po etapi so vprašali tako Yatesa kot Tadeja, če je bil to plan. Bosta rekel, da ne, da je bilo pač to v situaciji. In ja, v nekem trenutku, ko so mislim, da vsi preostali pomočniki UAE odpravili svoje delo, je v bistvu Yates prišel nazaj, mislim, bil je itak skos ob Tadeju in sta si izmenjala nekaj besed. In ne dolg zatem je v bistvu se Yates odpelo celi grupi. Nihče ni šel za njim, mislim, da Jurgen sem potem tam prevzel narekovanje tempa, Yates je naredil neki razlike, ujel Hillija, ki je bil takrat v ospredju, potem pa ja, potem pa je tudi izkoristil njegovo pomoč kot most, da je za neki sekund po svojem napadu, neki sekund zadihil za njim in potem pač šel ulov na etapno zmago in pa predvsem na pač dodatne sekunde v boju za rumeno majico. Jaz sem se bal, da bo to kar dolgočasna etapa, ne? Ker ko imaš tak dvojček, potem se lahko zgodi, da... Saj, kar se tiče GC-a. Ja, ja, da je ena bolj uspavanka. Ja, oni se mi pošparali naslednji dan po gnemet, ampak UAE Emirates so očitno zelo, zelo samozavestni. Lahko se je predstavljalo, da delajo preveč. V tej etapi je Ayuso odstopil s COVID-om. Že predvsej na začetku. Meni se je zdelo intrigantno, da je Van Aert predvsej hitro spustil in šel zelo udobno do cilja očitno. Ja, ampak vidiš, tudi, to sem tudi danes prebral v tvojem zapisu na drugi rundi, ne? Pa vmes na Twitterju enkrat opazil en zapis, da pa so spremljali njegove podatke itd. in da ni šel tako v udobnem tempu do cilja. Ne vem, pogledaj, kdaj je prišel v cilj, se je s koledarjem štopal. Vem, ja, on je domnevno je na ravninah bil hitrejši od pelotona, ne? Ampak ja. Tako je vedno, ne? Tako je vedno na v disko grupi, ker pač... 35 minut zadaj. Ja, no, koliko pa je bil... Ja, no, ni šel... Ni prišel z zadnjimi, še vedno dosti solidno, ampak to je počas zanga, ne. V disko grupi gre vedno po ravnini in na spustih hitreje kot na okrebar. Jasno, ker na okrebar ne zmorejo, ko so si pretežki, tako kot mi. Temu oni pridobivajo dejansko po ravnini, a ne, tako da to se meni ne zdi neka posebnost, a ne. Tako da ja, z tega vidika sem se jaz bal, kaj nam pripravljajo za naslednji dan in dejansko so nekaj pripravili, a ne, samo da pač... Ni uspelo, ne. Tukaj se meni zdela ta akcija res genialna, kolikor sem jaz razumel, Hauptmana ali koga. Je bil to eden od scenarijev, ki so jih pred etapo že prevetrili kot možne. Sama ni jajc rekel, da on ni vedel tega. Ja, vsak je drugač govoril, ali ja, ne, da je pa vedel. Ja.
A veš, pa mislim, da je en dan prej že Ayuso odstopil, tako da so tu že bili vsi na isti valovni dolžini. Ja, tukaj ga vidim, da, da ga ni med DNF oziroma DNS, tukaj je sam Tom Pitcock. Pa vem, da je en dan pred Tomom Pitcockom Ayuso. A, potem sem se pa jaz zmotil, se upravičujem. Ja, ampak, ampak ja. Jaz mislim, da so tukaj tudi pričakovali mogoče ja. močnejšo vismo, ker to, kar si tudi ti, Matej, izpostavilo, se mi zdi, da smo pred tem vikendom bili kar malo na trnih, kaj je pomenil tista etapa pred tole in sicer kakšne razmerje Jonas Tadej, ker vemo, da je do sem, kljub temu, da je imel Tadej neko minuto prednosti, je večino pridobil na spustu. Ne? Tu se je pa vedel, da se pač zaključuje z tremi vzponi in smo vsi bili nekako v pričakovanju, tudi napovedovali se je, da zdaj prihajamo pa na Jonasov teren, ampak ja, tada je odgovoril s celotno ekipo, to je tudi nekaj, kar sem prej izpostavil, da pač na te etapi se mi pa zdi, da so res odgarali vsi toliko bolj pomembno vlogo so imeli pomočniki, glede na to, da ni bilo Ayusa, tako da ja, no, na koncu pa tudi ta akcija z Jejcom se mi zdela genialna in ja, tu pač nekaj reči. Delujejo res izjemno tiste etape, ki smo jo prej predelali, pač bolje organizirani, ampak predvsem pa pač je tudi močnejši. Koga še velja tukaj izpostaviti? Ojer Laskano, ne, se dobro pelje. Ojer Laskano se pa dobro pelje in očitno si je nekako vmes je računal mogoče celo na kakšno pikčasto majco. Ja. Se za njo spopadal z Godujem, Davidom, z grupami. Dost bolj prikladen za take akcije seveda Godu, ampak Ojer Laskano, ki je odlično dirkal na belgijskih spomladanskih klasikah, se ni dal. Je pa pač težava v tem, da oni pač pikčaste majce ne bojo videli, ker je bo oblekel Pogačar, mogoče Vingegaard in to je to, ne. Tako je, tako je. Te majce oni ne bojo videli. Mene je Remko se je dobro pelal, ne. Ja, ni nič kaj pa ni čaru, samo ja, svojem ja, podalje. Pač on ve, ne more slediti na takih klancih tistima dvema, pele se v svojem tempu, čaka na svojo priložnost, kot se je rekel, mogoče se mu enkrat ponudi. In ju nabode, tako kot se spodobi. Mal dvomam v to, ampak... Ja, seveda, daj. Zato ga imamo radi, ker nikoli ne veš, kaj se bo spletilo v glavi. Ne? Glej, krade že bombone, tada je tak, da. Krade tada je bombone, kar je najbrž dober znak za njega, ne? Ne, ampak... Tisti bomboni, ki jih Pogačar je, so zihar boljši od naših. Z monoksi. Ne, ja, mogoče bi še to masko mogel. Ja. Mislim, da je že rekel Lafevre, če lahko kup. Ja, če mu lahko zmanjša plačo, ne, to je pa potem Lafevreva pogajalska. A veš, pa zdaj sem se spomnil, ta zgodba, joj, kaj pa. A ne, Vingegaard nima majce, ne, ne, on ne nima, on gre lahko vsakeč domov, takoj. Ja, ja. Ima pa Remko, ne. Ja, ja res je. Vingegaard pa nosi, ker Pogačar ne more dveh, ne. Tako je, ja. Njimo pa treba, če za ta protokole. In tudi zato pač v cilju ni z njima, ne. Tudi to se pač nekaj na forumih začeš, da se kaj je Jonas kao poseben. Ker je na klicu z ženo. Ja. Ja, on gre ženo klica Pogačar in Remko se imate pa ful dober tam ja. V tem v tisti coni za oprevanje. Zdaj sem se spomnil, da si prej na kolesu rekel, da bo še eno anekdoto povedal, pa zdaj ne vem o čem. To je bila anekdota z kartinga. Aha, ja, ta, uno, ex, okay, so se okay, v zvezi dobro, s tem, dobro. To je bila ta okay, anekdota. Okay. Prosto, če si zdaj razočaran, če si pričakval. Okay, ne, se je vrejo, super, sam da, ja, da povežem hey. Skupaj. Ok, ja, 14. etapa, super, zmaga Tadeja z 39 sekundami prednosti, oziroma še dodatne 4 sekunde zaradi bonifikacije. Ampak smo seveda nekako, tako kot je Martin že prej rekel, glede na prejšnja leta, mogoče bili malenko skeptični, kako in kaj se bo v nedeljo stvar razvijala, če bi slučajno tudi zašel v kakršnekoli težave, če bi, ker že tudi na lanskem turu sta si nekako podajala etape med sabo Jonas in Tadej. No, pa je potem v nedeljo
potrdil samo še to, da je odlično pripravljen in da... Tu, ja. če sem prav zasledil, je bila dejansko to največja razlika do takrat, ki jo tudi kadarkoli uspel dati. Ja, to je res. Zdaj, to je res, ja. Najbrž govorimo o teh njunih dvobajih, mogoče da je prej sta dirkala na kakvi dirki skupaj, ampak to je tudi ten podatek, ne, da pač tukaj je res dobil to razliko na klancu in ja, bili smo bolj pomirjeni ali pa dost bolj optimistični se mi zdi, da pred nedeljo, čeprav smo še vedno po tihem bili pripravljeni, da mogoče pa ne bo se tak. Ja, le, tako kot sem prej rekel, ne, razvija se lahko v vse smeri. K sreči se je tukaj razvilo tako, da je tadej torej zmagal obe etapi in to res prepričljivo. Torej, če gremo na tole 15. etapo, ni bilo francoskega zmagovalca, ne, na njihov dan Bastilje, je pa zato tadej za minuto in 8 sekund premagal Jonasa. Remko je tukaj, ker pa je šlo še za malinko zdaljši vzpon, strmejši, še dodatno zaostal, torej 2 minuti 51. Mikel Landa, Joao Almeida, Adam Yates, Santiago Buitrago so se kar dobro peljali v tistem svojem tempu. Tukaj je treba seveda omeniti, zaradi tega, ker je tudi tega bilo polno na Twitterju, teh analiz pa merjenja časa pa vsega tega, da so koliko kolesarjev. Prvi trije so podrli, torej tisti Pantanijev rekord vzpona. Torej tudi je uspel priti na vrh plato tri minute hitreje kot dobre tri Pantani, minute. Dobre tri minute, ja. Tako da ja. In že lahko razmišljamo, kaj ima pri tem ogliko monoksid. Bolj bomboni. Ne, jaz bi rekel, da ogromno zaslug za to imajo pač Visma Lisa Bike z Matejom Jorgensenom na čelu, ki je vlekel zelo dolgo. Uh-huh. Pa potem seveda Vingegaard, ki je bil odličen lead-out za Tadeja Pogačarja. Ne? Da oni imajo neke zasluge pri tem rekordu. Pa tudi, da mislim, da dejansko, da dej sam to rekel, da dejansko ne bi bilo tega rekorda, če ne bi... Ja, seveda, tukaj so vsi delali, kako je bilo leta 1998, jaz že v pojma nimam, nisem gledal tiste etape. Mislim, da večino ne ve. Tudi, če bi jo se zdaj najbrž ne bi spomnil, ampak bi pa vse en rekel, da se tukaj mogoče mečkant poznali, da Visma Lisa Bike vseeno nima ima močno ekipo, ampak na etapah z 5000 metri višinske razlike se pa mečkant pozna odsotnost Sepakusa, Krojsvika, Dylana van Barleja. On je tam padel skupaj s Krojsvikom. Ja, res je. No, to so fantje, ki bi kar prekladni, tako pa je mu Jorgensen enostavno prezgodaj ostal tam sam, predolg je moral sam vlečiti in nekak ni šlo, a ne. Jorgensen je še prej menil kolo. Je bilo to v tetap, ja, mislim da. Mislim, da je on tik pred tem, ko je prišel na vrsto, ko je Kelderman spustil, je on še mogel iz zadaj malo loviti, da je prišel na čelo, potem pa oddelo odlično delo in tukaj je tudi dejansko Carlos Rodriguez prvič na tem turu v primerjavi z, ne vem, ostalimi tam od 4 do 10 pokazal malo šibkosti, ker to smo se pogovarjali, če je možno, da recimo Rodriguez vzame Remku to belo majico. Ja, kaj sem želel reči, da najbrž sta ti dve etapi delovali vseeno demotivacijsko na Jonasa Vingegaard Hansna. malo se nasmejemo, ne? No, če smo se prej pogovarjali o tisti etapi, kjer je Jonas premagal Tadeja, pa je tukaj zdaj res, mislim, tisto ga je premagal v šprintu, ok, uspel je izničiti tisto prednost, ki si jo tadej nabral ob napadu, ampak vseeno, tukaj je zdaj tadej kar zadal nek udarec Visma Lisa Bike, ki pa bodo mogli zdaj, ok, še je en teden, ne, ampak vsak dan bo manj etap, kjer bodo lahko stvari vzeli v svoje roke,
Res pa je, da bi mogoče tukaj na tem mestu še enkrat opozoril na tiste zadnje tri etape, torej tisti dve etapi na Isolo 2000, pa potem 20. etapa čez Turini, Kolmijan, pa Kujol, pa potem seveda tisti zaključni kronometer, kjer tudi, če zaideš v težave, lahko zgubiš kar časa. No? Ja, jaz bi tukaj upozoril na to, da ko je Vingegaard skočil, je Pogačar to pokril v sede. Ne ti riti ne dvignul, ne. Če ta posnetek gleda Vingegaard, ga lahko še mečkan bolj skrbi. Potem v bistvu ni imel kaj dosto, on je lahko samo upal, da bo Pogačar spustil zaradi tako na dolgi roka, ne. Ja, tudi je spustil samo bilanco med tem, ko se je polival z vodo, ne. Ja. Kar je bilo sploh, mečkan, ja, ne bom komentiral, ampak enostavno, no, Pogačar je priznal, da mu je bilo težko, ne, da ni bil to slab napad, ne. Ja, ni bil pa dovolj eksplozivan, verjetno. Je Pogačar z lahkoto pokril, potem pa trpel nekaj časa, dokler ni... Sem na drugi rundi tudi napisal, da me zanima, kaj bi bilo, če bi dejansko brez power metra oderkal in da bi bil v tem primeru Pogačar zaradi svojega občutka za biciklizem najbrž še bolj odstopil od drugih. A ne? Tukaj on, mislim, da že na števcu videl, da počas vati padajo in je samo čakal, ko je on nazaj pogledal, kaj se dogaja, pa je lepo pičil adio in mu naložil, kako smo rekel, dobro minuto. Ja, minuto 8, ja. S tem, da Vingegaard ba je dejansko obrača najboljše številke vseh časov, ne? Ta fant iz Lantern Rouge, ta Pifler, kaj je računalničar, ki zdaj dela za Vizmo Liza Bike, on je to povedal, zdaj, če še on obrača najboljše številke, vse bo razbil. Sam človek nisi gledal kolesarstvo do zdaj, pa opazil, da je tudi Pogačar napredoval, ne? In očitno bolj kot Vingegaard, ne? Tako da, evo. Tukaj smo. In zdaj jaz mislim, da mora Vizma Liza Bike pravzaprav čakati na to, da Pogačar naredi neko napako. Da enkrat kakšen gel premalo stisne. To je ena varianta, druga pa je, da poskušajo z nekimi novimi napadi. Ne? Ker bi mi bilo bolj všeč, bolj logično pa se mi zdi, da ne vem, poskušajo iztrošati njegovo ekipo na živo in mrtvo, kjer se le da. Ja, vprašanje, če jim bo to uspelo. Ne? Ja. To je taka bolj pusi varianta, se mi zdi, za stret nekoga. Po drugi strani pa bolj zihar, ker seveda v Jonasu bo v hrbet skakal Remko, ne? Ki je v zad kronometru, ne vem, kakšne bojo razmere moči na kronometru z veliko višinsko razliko, ampak... Ja, mislim, se pravim, ne. Kljub torej 3 minutam in 9 sekundam, kljub temu, da je Remko zadaj 5 minut 19, torej 2 minuti 10 za Jonasom, so vse, še nič ni zapečateno, ne. Ne more biti, zaradi tega, ker res pridejo takšne etape, ki bodo, če so te bile odločilne, bodo tiste še toliko bolj, ne. Sploh pa, ker bodo na koncu 3 tednov, ne, kjer se pa tudi že vse skupaj malenkost nabere in fizično in psihično utrujenost na koncu naredita svoje. Zdaj, tu bi mogoče vseeno se vrnil na 14. etapo, kjer ste vi posneli odličen Instagram reel, kako navijati, pa se očitno ni doseg prišel do teh navijačev, ki se zbirajo na klancih, ker to pa res, če smo črtili slovenske navijače lani na Višarje, pa kje je letos še nekaj smo še izpostavljali, kakorkoli. Sem na tistem džilu 2019. To tudi, ja, Lopes. To itak. Mislim, da so nekateri res tudi letos na turu dali v drugo prestavo, kdo bi večji debil. Ne vem, tudi včeraj na 15. etapi je en v papučih, šlapnih tekal ob Tadeju pa Jonasu. Pa mu je tudi zletel iz noge, pa direkt pred Tadejevim kolesom. Tudi to bi se lahko končalo tako, da bi, ne vem, na koncu v klanec padel Tadej, ne? Če bi se mu tisti flip-flop med Feltno ujel.
pa tisto metanje čipsa, vse te stvari, pač to res. To je tako, ne vem, čips si vrgu človeku v glavo. Pa je tukaj na lenta, ne, kaj je lepo. Ja. Pa vrš prvomu štarcu, ko ga srečaš, čips v glavo, pa bomo videli, kaj se bo zgodil. Ne, a veš, ja. Ko, ne vem, kaj točno ve, da ono bo imel časa s kolesom zles. Mislim, jaz ne razumem te filozofije, gobcu, da greš. Koliko te je enkrat naredil Miguel Angel Lopesa, ja. Ne, kot prvice, slovensko bo navijačo. Sam nisem ustal, on je bil ustavljen. On je bil zaustavljen na silo, ja, zaradi tistega bedaka. Je pa sve nesi na ciklokrosa enemu zelo časa vzel, pa lepo stopil dol, pa ja, ja. Šel med publiko, pa ga nalomil. Ampak na koncu pa potem športnika jahal, zakaj si ga nalomil? Ja, zato, ker si je zaslužil, ne, me zezati, človek mu je čip svrgu glavo, pa je že isto, isti večer. Ja, noč je preživel v zaporu, ampak doben ni pa sprožil nobenega, okay. Nobene tožbe ali pa no, česarkoli proti njemu. V tem primeru... Sam službo bo pa težko dobo, ne? Ja, najbrž res. Ampak... Vsaj to, ne? No, ampak če smo se prej pogovarjali o komentiranju na forumih in vsem tem, ne, še pa tukaj človeka definitivno veliko manj razumem. Ne vem, da se odpelješ 1000 kilometrov ali pa še več stran, da greš navijat, torej, ne vem, 6 ur čakaš tam na spono zaradi tega, ker zaprejo cesto prej, moraš itak biti toliko časa prej tam. Čakaš in potem se kolesari peljejo mimo tebe, pa si rečeš, sad ću da te... Jebem. Ja, in jaz ti tepe tudi v Jonasa zapisal ta čips. Ja, to so neki bolniki, ne, kaj češ? Ne, pa jaz se spomnim, lansko leto sem obiskal pač dirko po Franciji, ko je šla dirka na Gran Colombier in tisti prezori, ko sem se že v bistvu, ne vem, 3-4 ure pred samo dirko peljal gor, pa že takrat se je zgleda. Ja, vse to, pijano. To je v bistvu, to je gor so pač vlekli za sabo. Jaz sem mislil, da boš omenil, ko si bil v Ilirski Bistrici, kaj še bilo navijanje. Hladilna torba. In tista hladilna torba se je kar prevrnila in pač flaše piva so se po celi cesti dol, kot, mislim, po klancu kotelile. In... V glavnem, ja, si mislim, kaj bo trovalo tej neumnosti, ampak ja. Človek je bil najbrž pijan kot prešičen. Kajč? Ja, lepo povedano. ja, sej, do njih ne bo prišlo to sporočilo, ampak res, dajte se obnašati. No. Če že greste navijati tam ob cesto. Pa ne kurit. Pa ne kurit, seveda, ja, tudi to. Tudi to. Ja, bi še kaj dodali k tem etapam, ki smo jim bili priča v drugem tednu. Vsem dogodkom. Ne. Mislim, da smo kar izčrpno povedali. Tudi še dolg. Ne, ta GC, ne, če malo pogledamo skupno razvrstitev, se pravi, prvi trije vemo, tudi na vseh etapah, ko se spopadajo isti vrstni red, prvi tudi Pogačar, drugi Jonas Vingegaard, tretji Remco Evenepoel, razen če pač Jonas Vingegaard ne prešprinta Pogačarja. Almeida zaostaja potem že 10 minut, skoraj 11 minut, ne. Mikel Landa je neko mini presenečenje, če mene vprašaš, na 5. mestu. Carlos Rodriguez, mogoče majčke, no negativno presenečenje. On je na 6. mestu, tem pa že spet Adam Yates, UAE Emirates, Giulio Ciccone na 8. mestu, G. Derek na 9., Santiago Buitrago na 10. In jaz mislim, da se bo med temi liki še kar bil nek boj za 10. Res je. V teh naslednjih etapah. Vprašanje, koliko bomo videli, ampak... Pa ni v bistvu Rodriguez edino razočaranje. Za mene je razočaranje pravzaprav cela ekipa, ne? Ja, v redu. Pitcock je imel mečkom smole, ker je odstopil s COVID-om, a je G še not, Geraint Thomas. Ja, bil je sicer pozitivno, on ampak vozijo, ja. Ne? Ja, ne vem, razočaranje je meni Enric Mas, ne? Zdaj tu gledam na 22. mestu. Že se ena mislim, ura. Sploh ne dirka na generalno razvrstitev, zdaj se že nekako v obežnih skupinah skuša pokazati. Ampak da je prišel do tega. Ja, ne, da je prišel do tega, to sem mislil pač predvsem. No. Mislim, da je prišel vse en z da je padel tako globoko. Mislim, ja ne vem, ne vem, kak daleč je padel, ampak bil je vsaj v 5., 10. prejšnja leta, ne? Zdaj pa ga pač tu gledamo na 22. mestu že z uro za ostanka, več kot uro za ostanka. Ne vem, pač ja, jaz sem ga mogoče vseeno videl v tem, da se bori za deseterico, no, tukaj zraven. Ampak ja, vse, letos ni nekaj dosti pokazal, če se prav spomnim. Je Laskano več, ne? Laskano pa se kaže.
EF Education Easy Post, mislim, da bi morali dobiti neko nagrado, ki je sicer ne podeljujejo za najbolj borbeno ekipo, ker kaj se te ljudje delajo za to, da bi zmagali tisto nesrečno etapo, pa jim ne uspe. Vedno so blizu z Benom Hilljem, Richardom Carapazom, Nelson Powers, vedno pomaga nekaj, tale Mr. Captain America, Sean Quinn. Mislim, oni dejansko kot cela ekipa garajo za to, da bodo osvojili neko etapno zmago. Ampak ja, na konc tista dva vse pokvarta, ne? Oziroma njuni ekipi. Ja, in kaj bo zdaj v tretjem tednu? Jutri etapa do Nima, tukaj lahko pričakujemo, da bodo šprinterji prišli tukaj čez. V Nimu so meni enkrat kolo ukradili, celi familije. Tebi, vse je celi familije. In očeto in mislim, da tudi sestri. A viš, imaš še eno anekdoto. Moj prvi orang mountain bike. V sistem. Ni pa bil od Enva, tako kot od ekipe, kjer jim se že... Total Energies, ja, sem tudi se pokradil, ampak ne v Nimu. ja, torej, tale torkva etapa, potem sredina, ki se spet konča z... ciljem na klanec. Ja, to je taka prikladna za neke obežnike, se mi zdi, ker bojo če si hotelo bo uspelo, razen, če bo uspelo obežnikom. Jaz mislim, da bo to neka taka etapa, kjer bo 40 kolesarjev obegal. Ja, to pa zna biti, ja. ali ta, ali pa kaj tista četrtkova, to je 18. Ali ja, pa v njem bo to zagotovo Girmaja pa Philipsen. Ja, ta zna biti tudi. To so pa te ekipa, ja, etape, kjer dobiš kjer jajca vržajo na mizo vsi tisti, ki si niso še ničesar dosegali, ne? Ja. Imaš dva pelotona. Ja, malinkost z žalostnim obrazom gledam te profile, oziroma ko vidim, kje je cilj, zaradi tega, ker bi tukaj v Barcelonet prespal. Oziroma, ja, bi, vseeno. Če bi. Če bi Primož še bil na dirki, ja. Potem pa, torej, petkova na Isolo 2000, iz Embruna štart. Ja, če spoldela bonet, ne, to je kot 2800 metrov. Tako. Maksimalna višina. Zakaj so na Turmaleju tisto nagrado podelili, ko ni sploh najvišji klanc? Da, ta si me zdaj potisnil, ne. Ne vemo, tako, ne. Tako, jaz tebe ponavadi v drag potisnil. Ja, ja, da so tem podala izpad. Ne, sem, to je nekaj, če se pač nekče ne razume. Kaj so lahko. Ja. Ja, in potem ta sobotna, torej Cold Brows, potem Turini, Kolmijan in pa Col de la Cuyol. Tukaj bo na Kolmijanu v bistvu celotna ta VIP tribuna in vse te stvari bojda, zaradi tega, ker do Cuyola tega sploh ne gre spraviti. Čez tisto cesto osko in kjer skale visijo. Pak to bo tudi Slovenca, po moje, še največ na tem. Ja, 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 se to je vse v bistvu tam okrog Nice, torej potem še tisti zadnji kronometer, ki se začne v Monaku in konča v Nici. Tam pa grejo čez Col de Es pa Col de la Turbi. Ja, zanimivo bo. Se bom poskusil kaj javiti tam. Ja, ti boš tam, ja, seveda. Ja. Ja. A boš v ponedeljek že nazaj? Ne bom. Potem bomo spet nadaljavo snemali, tako če sploh. Tako je. Potem pa tako, ne? Kaj? Ne, ne. Kaj si želel reči? Nisem imel neki pametne, ampak enostavno bo treba neki vismi spremeniti ali pa dodati in tega se veselim, ker mislim, da ne bojo kar odnehalo. Mislim, ja, sej, sodič po izjaveh je tudi Tadeju všeč, da ga izovejo, ne? Ja, ja. Da ni pač sam tista. Mislim, definitivno imajo še dovolj časa, da ga bo pa... Če imajo pa petarde, bomo povedali. Ja, točno to. Točno to. Je nič? A smo povedali, ne? Matej, kaj mora narediti? Enač, nismo povedali, smo kdaj se odpira, ne? Brewpub. A ja? Kdaj otvorite v Brewpuba? Petek. Ta petek otvorite v Brewpuba na Lentu. Smo že nov teden, ja. Ta petek, ja. Na Lentu v Mariboru.
Jaz mislim, da ima lokal potencijal, ne? Tudi za kolesarja. Dansko smo se napotili tja proti Rušam in na, a se reče na falo. Ali v falo. Na falo, ja. Na falo, evo. Ali pa čez falo. Sto kaj sem opazil, ni bilo niti enega semaforja, ne? Mi smo praktično iz središča Maribora, ne? Štarta na kolo, naredili kolik 40-kilometrski krok, brez enega semaforja. To se v Ljubljani ne zgodi, ne? Mislim, to se mora zahvaliti meni, ne, ker sem... Seveda, absolutno si izbral odlično traso, ampak, a veš, kamorkoli boš šel v Ljubljani iz središča mesta, da boš po semaforjih se svalko. Svoje pivo bojo varil. Tako je. Svojo kavo pražal. Tako. Več pa ne potrebujemo, ne. Ja, pa še mi bomo tu svoje malo se ušunjali zraven, ne? Coffee ride runde tu, se bodo začenjale, ja. Se pravi, na lentu. Ja. Ob dobri kavi in zaključevale prav tako na dobri kavi ali pa na pivo. Ja, pa ne, na pivo, ne? Ja, odvisno, kako želiš mora zaključiti. Mora tudi jaz gledaj priti na to rundo. Samo me dajo nek nor tempo, ne? Se slišiš. Okay. Ker ti ni se pa rad peleš počasi, ne? Ja. Grem kar počas, najraje grem počas. Kakorkoli, ja, sej, bomo vse to še objavili, ampak tudi mene veseli, da se je končno v Mariboru odprlo kaj takega, ker, mislim, vsakič, ko pridem v Velobar v Ljubljano, mi je všeč, da se tam zbirajo kolesari, da gre za neko tako združenje, kakorkoli bi že temu rekli, pa mislim, da bo, Miha je tudi navdušen kolesar, tako da se bo spremljal. V nedeljo se bo spremljal kronometer tu. No, evo. Evo, goče pa že od njane v nedeljo, pa bom imel časa, ne. Evo, se je že začel. Stane izgovorov. Zakaj no, me, kje ne bo, ne? Tisti, ki bodo imeli čas, pa ki si ne želijo gledati kronometra sami doma, se lahko oglasijo tukaj, ne? Kak je naslov že? Splavarski prehod 5 na lento. Pa če znova brv greš lahko sem. Ja. Evropsko sredstvo, da si dobil Mariborčani, tako je postavil brv, ki je čudovita. Prvič sem se čez njo zapelal, danes in to mislim, da že trikrat. Sem še četrtič nazaj grede do parkirišča, tako da, evo, super. Lepo mesto je Maribor. Vedno lepše postaja, ne? Evo, ne, kot Ljubljana. Ker zdaj že malo slabše. Zaključujemo, zdaj pa res na YouTube se treba pridružiti oziroma če vam je všeč, da bi nas podprli, se pridružite, definitivno se naročite, delite, delite je treba stvari, ja. Komentirajte, ne? Zdaj, je bilo kakšen komentar, nekaj so ljudje na dopustih, ne komentirajo. Gledajo, ampak ne komentirajo, ne? Povejte prijateljom, ne? Za drugo rundo pa spite kakšen bidon endurance-a. Ja. Stisnite kakšen. Za drugo rundo, kar svojo reklamo je noter, ne? Pa sploh ne ve, ne? Ja. Kaj je to? Druga runda, ne? Druga runda si rekel. A ja, to je pa... Čist podzavest. Ne plačano objava, popolnoma. Lej. Blaša bo še kaj dodal. Malo si tiho zdaj. Ja, zelo dobro vam je danes tekla beseda. Laža je malo povozila odprava na Slovaško. Češko? Slovaško. Ja, res me je, malo je za mano pršal, ja. Ker so bili fanti kar uspešni, ne, treba tudi povedati. So bili taka. Močno dirkat, pa so se dobro odrezali. Neki noga so se naučili, ne, zdaj sam dirkanja, mislim, tudi te ostale stvari, predvsem kako po bidom pridati. Izbrati ta pravi timing, najti tega pomočnika dvometrskega v zelenem Lajbiču. Kaj na ukrep in daje bidone, ja, to so imeli malo težave ga najdati. ampak ja, nove izkušnje, tako da bo drugič boljše. Ja, vidiš, kaj, koliko ima dela. Zelo dobro. Škole z mladino. Ja, vse fleten. Ni hudega, ampak dole pa še malo pauze, to je pa res. Na dopust. Nič, 145. epizoda je za nami. To je to. Čau, Dio. Živjo. Srečno. Čau.